No, kot veste, je občina Piran že več kot 10 let imela željo in pač postaviti golf, iskala je lokacijo. Ves čas ustrajala pri lokaciji v Sečoveljski dolini, s tem se na ministrstvu nismo strinjali, ker gre za najbolj rodovitna zemljišča in tudi zemljišča v kompleksu na obali. Zaradi tega smo že sami tudi leta 2013 proučevali druge možne lokacije. Mi smo naredili neko tako študijo 13 nadomestnih lokacij, takrat je že skazalo, da bi bila lokacija na krogu primernejša, ker gre za slabša kmetijska zemljišča in smo jih povabili, da o tej lokaciji razmislijo. Zdaj občina je naredila neko študijo, po tisti študiji so tista zemljišča skratka so obsegala premajhna v obsegu za izpeljavo celotnega golf igrišča in potem smo se dogovorili, da preučijo možnosti, kako bi se izkoristila druga zemljišča tam v okolici kroga in potem so predlagali, v bistvu predstavili so nam idejni projekt golf igrišča na krogu, ki bi bil v dveh tretjinah približno na zemljiščih na krogu in na pobočju kroga, v eni tretjini pa v Sečoveljski dolini. In glede na to, da so tudi naše strokovne službe in službe kmetijskega sklada kmetijskih zemljišč, pritegnili smo tudi Zavod za gozdove, pregledali druge možnosti in nekako nismo v obali in piranski občini zlasti našli drugih območij, kjer bi bilo možno to igrišče postaviti. Ugotovili, da bi lahko bila to kompromisna rešitev po dolgoletnih iskalnih rešitve, ki bi na nek najmanj agresiven način posebila na dobra kmetijska zemljišča. Ob seveda pogoju, da se pripravijo tudi neki omilitveni ukrepi. Tukaj smo predvideli, da bi občina morala investirati v namakalni sistem, ki ne bi služil samo golf igrišča, ampak tudi preostalim 40 hektarom kmetijskih zemljišč v tem kompleksu, ki ga je zdaj nazaj v upravljanju dobil sklad kmetijskih zemljišč. Skratka, da bi mogli kmetje imeti tam zagotovljeno namakanje. Predlaga smo tudi in občina je upoštevala, da se poline v mest, kjer je to mogoče, med temi luknjami na golf igrišču, zapolnijo s trajnimi nasadi, se pravi, da bi za nekakšno sobivanje kmetijske kulturne krajine in golfa, pa tudi kot pogoj je tudi to, da se, če do te investicije ne pride, da se kmetijska zemljišča v petih letih vrnejo nazaj v kmetijsko namensko rabo. Tako da vas ob teh pogojih se nam je zirali, pač smo nekako preliminarno ugotovili, da bi bila taka rešitev možna. Je pa treba tukaj povdariti, da mi od občine še nismo dobili formalno predloga oziroma akta, predloga akta, v katerem bi se potem dokončno izjasnili. Mi smo pač na ravni idejnega projekta iskali polje kompromisa. Kmetovalce je ujezilo predvsem to, da ste se na ministrstvu najprej pogovarjali z občino in se pravi, vmes pa ni bilo tudi njih prisotnih pri teh pogovorih. Je to pogosta praksa, da se ministrstvo za kmetijstvo samo z lokalnimi skupnostmi recimo pogovarja o projektih, ki bi se širili tudi na območjih, ki so sicer poljedelske? Taka načrtovanja so v bistvu v pristojnosti občin, ampak tukaj je le treba podariti, da je tukaj desetletni spor med kmetijskim ministrstvom in občino oziroma iskanje možnih rešitev glede golf igrišča. Vsi ti pogovori so pravzaprav potekali na očeh javnosti ves čas. In vsi vedo, da je kmetijsko ministrstvo ves čas nasprotovalo temu, da bi v celoti s tem igriščem posegel v Sečoveljsko dolino. Mi smo tukaj zdaj tudi tokrat javno predstavili na skupni tiskovni konferenci, kaj pa vidimo kot možno rešitev, ki je predvsem tudi v korist kmetom. Prav s tem, kar sem prej omenila, namreč, da se občina zaveže k temu, da naredi namakalni sistem, da investira v namakalni sistem, ki bo sploh omogočil na preostalem delu kmetijskih zemljišč najbolj možno intenzivno rabo za kmete, ki bojo preostala zemljišča dobili v zakup, s tem, da bojo lahko tudi obdelovali, če bojo zainteresirani te vmesne poline s temi trajnimi nasadi, ki sem jih prej omenila. In tudi ne nazadnje smo zahtevali, oziroma je občina sama predlagala, da bi golf oblikovala po principu
tako imenovanega eko-golfa, se pravi s tako tehnologijo, ki najmanj obremenjuje okolje, tako da tudi, kadar se, če se golf opusti, tudi to bo naša zahteva, da če bi se ta dejavnost opustila, ni možna neka druga dejavnost, ampak neka gradnja tam, ampak se to vrne nazaj v kmetijsko zemljišče in ker bo to po principu eko-golfa, računamo, da se bo v celoti ohranila tudi kakovost kmetijskih zemljišč. Kmetje se vseeno bojijo, da je v ozadju boj za mogoče za gradnje, za nepremičnine, ne za prodajo parcel. To prav ta varovalka, še prav razumem, odpravlja ne, za 4 leta. To bo zagotovo bo naš bomo kot pogoj, kadar bomo dobili tak predlog za oba nas zahtevali, da se v ta občinski prostorski načrt vnese določilo, da se ta zemljišča vrnejo v kmetijsko namensko rabo v primeru, da v 5 letih ne bi prišlo do investicije ali pa če bi se dejavnost golfa kasneje opustila. To smo tudi povedali jasno in glasno na tiskovni konferenci, ki smo imeli skupaj z občino na obali. Na razgovoru s kmeti, pa kmeti so potrudili, da se tudi bojijo to, da bi se golf začel delati pravzaprav v dolini in nikdar ne bi sploh segel na krog, ampak bi se potem enkrat podaljšal v dolini, tako da to opozorilo se mi zdi na mesto, tako da bomo razmislili tudi o tem, da bomo pravzaprav pogojevali, da se cela investicija naredi na način, da se najprej pravzaprav izkoristi krog, če bo v več fazah in potem šele doline. Z moje strani. Tudi jaz sem presen.